Fotografije so prikaz delovanja jamarskega kluba v zadnjih dveh desetletjih. Moje raziskovalno območje sega predvsem od Bele krajine, to je Poljanska gora, Kočevski rok in pa Suha krajina, tako da sem svojo zakladnico diapozitivov oziroma digitalnih posnetkov, posnetih z tega območja, izbral dejansko najboljše, kar nekako premorem in kar sem jih naredil v zadnjih 20 letih. Tomaž Grdin se je z jamarstvom začel ukvarjati zaradi fotografije. Izpostavljene bi bile mogoče te ta zadnje fotografije, ki so velike najdbe v Skalarjem breznu, potem eno z teh je, ko v bistvu sploh niso fotografije, ampak je Čaganka 3D fotomodel, mislim fotosken jame. Jamarski klub Novo mesto je z leti prerasel gonilo dolenjskega jamarstva. Danes je namreč tako po jamarskih dosežkih na Dolenjskem in Kaninu, kot po dejavnih članih v Jamarski zvezi, Jamarski reševalni službi Slovenije in v raziskovanju najglobljih jam, eden izmed vodilnih jamarskih klubov pri nas. Članov je letošnjem letu 65, od tega jih je več kot 30 takšnih, ki večkrat letno obišče moje jame. No, najbolj aktivni imamo pa tudi po 10, 20, 50 akcij, tako da poprečno imamo po 400 akcij na leto, to pomeni 400 obiskov podzemlja. Delovnih akcij in podobno. Največji podvig v zdajšnjem času je raziskovanje Skalarjevega brezna na Kaninu, o katerem je govoril eden od vodij odprave Klemen Mihalič. Raziskali smo 1 kilometer novih rovov, na novo zmerali še dodaten kilometer rovov, tako da je jama zdaj globoka 1200 metrov in dolga nekaj čez 8 kilometrov. Glavni koordinator odprave je bil ravno jamarski klub Novo mesto, ki ima v Skalarjevem breznu še kar nekaj načrtov.